Pogoj PCT bo od srede veljal praktično povsod, izjema je oskrba z osnovnimi življenjskimi izdelki in potrebščinami. Torej, če greste v prodajalno, ki v pretežni meri prodaja živila in pijačo, PCT pogoja ne potrebujete. Ukoliko greste v takšno prodajalno, ki se nahaja znotraj trgovskega centra, pa PCT pogoj potrebujete. Enako velja za specializirane prodajalne s farmacevtskimi, medicinskimi, kozmetičnimi in toaletnimi izdelki. Vsi potrošniki, ki niso prebolevniki ali cepljeni, morajo HAK test opravljati na 48 ur ali PCR na 72 ur. Če potrošnik tega pogoja ne bo izpolnjeval, ne bo mogel koristiti določene storitve, strošek testiranja pa bo breme vsakega posameznika. Med izjemami ni niti obisk pošte, banke, bencinskega servisa ali celo zdravnika, razen v primeru nujne pomoči ali če k izvajalcu zdravstvene dejavnosti spremljajo otroka do dopolnjenega 15. leta. Pogoj PCT bodo sicer morali izpolnjevati prav vsi zaposleni tako v javnem kot zasebnem sektorju. Zadostovalo bo samo testiranje enkrat tedensko v enakih presledkih, stroške testov mora kriti delodajalec. Preverjanje izpolnjevanja pogoja PCT na delovnem mestu organizirajo odgovorne osebe, ki izvajajo ali organizirajo opravljanje dela. Zaposlenim, ki se bodo samo testirali, ta test ne bo zadostoval za obisk trgovskega centra, gostinskega lokala, frizerja in podobno, kjer je obvezen le hitri ali PCR test.